Mestna občina Ptuj je strani programa Načrt za okrevanje in odpornost prejela sofinanciranje za izgradnjo dobrih 3751 metrov kanalizacije z dvema črpališčema. Mestna občina Ptuj tako nadaljuje z izvajanjem projekta, ki vključujejo ukrepe, ki so nadgradnja in nadaljevanje predhodnih projektov, odvajanje in čiščenje komunalnih odpadnih voda v porečju Drave na območju mestne občine Ptuj, sofinanciranih iz evropske kohezijske politike. V okviru projekta se izvaja investicija v dograditev javne kanalizacije na območju Sodnice, Suha Veja, Grajena ter Mestni vrh. Do dokončanja projekta je potrebno izvesti še 2095 metrov kanalizacije, od tega v aglomeraciji Mestni vrh 210, v aglomeraciji Grajena pa 1885 metrov. Investicija se bo izvajala do konca leta 2025. Samo z izvedbo kanalov, ki so upravičen strošek investicije, pa bo priključenih 190 objektov. Projekt je v višini 60% financiran strani nacionalnega programa Načrt za okrevanje in odpornost, 40% oziroma preostanek upravičenih in neupravičenih stroškov investicije pa krije mestna občina Ptuj.